Pa zdi se mi, da boljš kot ti. Slabo zgledaš, nekam bleci. Ja, lahko bi bilo še slabš. In kaj se te je tak slabega zgodilo? Vse me jebe. Dej, no bodi. In ti jebeš vse. Verjetka, a si lahko predstavljaš, da je Idi včasih veljal za najbolj seksi moškega na svetu? Idi je še smel najbolj seksi. Jo. Marjetka, veli. Jebo te, idi. Kde si, bre, legendo? A kde sem, pička ti materna? Marjetka, daj mi ajga, prosim. Kva pa bude, štari? Nekaj mi je u uho padlo. Ne, ne, ne vem, nekam znala se mi zdi, jaz ne vem, kam ne dam. Opasno, opasno. A nada? En viski, prosim. Tako je. Živa. Čau. Zvoli. Hvala. Tako ok. V redu. A ti všeč, Ben? Za mi kopuske lahko nabijem sam šel. Ja, ale? Ti? A sem se mi dva že kdaj videla? Čak, ti si tudi muzičar, ne? Oh, jaz igram še bolj žalostno. Stavi na to ful pari na dejde. A bo še kaj spila? Ja bom dvojnega, prosim. Oh. Marjetka, še men dvojnega, prosim. Moški so pizde, draga moja. Daj, Marjetka, daj še men. Ja, popa na moške pizde. Oh. Dobro, na zdravje, na zdravje. Sama še? S kolegico sem se nekam zgubila. Če se pritak sami pridemo, ali na ta svet, pa gremo tudi? Ja, ne vem, sem jaz prišel na svet, je bila tam mama. Ja, tak tuk moškega se tu mamica, moja najboljša marica. A ti všeč blues? Stavavka, polo, redka vrsta. Tako in drugače. A bi šla redka vrsta na izprejo? A te ne bo prijatelj nač pogrešil? A, pejta, pejta, itak mi greže vse na kurac. Pa vsaj z Marjetko se bom lahko normalno dogovoril. Marjetka! Kaj je? Račun, prosim. Kaj pa tvoja frendica? Sebe, ga znamo tudi za sebe skrbeti, veš? Ok. 16.50. Kdaj še drobiš, Marjetka? Oh, smo rado varni. Hvala za drink s tebi. Hvala te. Marjetka, ti pa jaz. To je prava kombinacija. Dejno, ne sanjaj. Ti, kaj pa če bi bil Igi? Mi da se sploh še nismo predstavila. Kristina. Kristina, lepo. Niko. Vem, ja, Niko, glasbeni. Oh, jaz se še učim, zaenkrat imam še vedno najrajš improvizacijo. A ja, svoboden duh pa tu. Svoboden, kaj ptič. Sam se veš, kaj pravijo, da ptičke najlepš pojejo v kletki. Oja, bi me rada videla v kletki, ja, kaj.
Ne bi bil prvi, ki bi ga kam pripeljala. Dobro zgledaš. Ja, stavim, da to rečeš vsaki. Ne. Ne maram blondik. Ta ja. Res, všeč so mi črne. Tako kot Beti peč. Ja. A veš, da ta moja prijateljca zgleda še boljše kot Beti peč? A dej, res. Ja. Vse boja se že poznata z neke žurke. A si bila ti tudi tam? Ti se res ne spomniš? Ne. Res ne. Nosi to krake, ki si spil, ni čuden. Au. Nehal sem pit ta strup, ratam čist no. Sam v takih okoliščinah človek pokaže, kakšen je v resnici. Uh-huh. In ti si pokazal nekaj zelo... zanimivega. Lahko ti še danes kaj pokažem, če češ. Bomo videli. Kaj? Kaj bomo videli? Če boš priden, boš videl neki. Aš povabila tudi svoja Beti Page friendica? Kaj so ti všeč trojčki? Ti si mi všeč, baby. Ej, a bi mi ti nekaj pomagal? Ja, povej, kaj, baby? Samo bom, da nekaj zajebanega, ki sem... Jaz sem nežen človek. Veš, kaj pred dnevi sem zgubila verišco? A dej, a verišco? Ja, padla mi je v jašek. A v jaš. No, pa sem mislila, da bi mi pomagal, pa je šel iskat. Kaj, jaz jo naj grem iskat? V jašek. E, pa si se hvalil, a ne, koliko si sposoben. Lej, danes bi lahko vse to pokazal. Baby, da greva do tebe, pa bova jutr. Veš kaj, najprej verišca, pa bomo pa videli. Kaj? Kaj bomo videli? Vse čist blisno. Bum, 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 bum. O, Kristus. Bum, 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 bum. Bum, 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 bum. Bum, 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 bum. Bum, bum, bum. A, žegalaš to? Ne, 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 še čisto. Evo. Evo, kaj? To je to. A to je to? Mhm. To je to? Ok, baby. Fuck. To je čisto mno. A to se bom čisto sral. Ej no, se bova dala pol dol te oblike, pa jaz te bom umila, pa mama, pa celo noč stas. Baby, dej no, peva do tebe, to verižico je že odplaknem zdavnaj, no. Ej no, če pa verižica od moje pokojne babi, jaz bi vse naredila, da bi jo dobila nazaj. Prosim. Okej, okej. Dobro, če pa od babi, pa je pa od babi, a ne? V redu, čak sem mal, saj ni nobeni štek. Čak mal. Prim mal. Ha. Tole bo super. Pazi zdaj tole. Gledaš? Mhm. Evo. Svet, baby. Okej. Okay. Takole. Hvala. Čau, baby. Čau. Puh, jebeti. Direkt u Endrek sa stopu. Kaj pa delaš? Ej! Kaj pa je? Išči, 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 išči. Baby, dosti zajebanci je, spusti mi vrv. Kako se kaj počutiš tam dol u dreku? Kdo je to? A se me mogoče spomniš? Kdo si ti? Lahko bi se me spomnil, niti en mesec ni minil od pizdarije, ki si jo naredil. A bo okej? Okay? Hm? Ali te pustim dol, da zgniješ? Kaj bi rada, nič nimam s tabo. Maš, v globokem sranju si. In to dobesedno.
Rajši si obnov spomin, frajer. Vršta mi dol, pa fuka na varu. Vedela sem, da nisi kaj dost vreden, ampak nisem si pa mislila, da si tak šit, ej. Baby, prosim, nisem bil jaz. Se prav vse spomneš. Za moment sem mislila, da si že senilen. Kdo pa je bil, če ne ti, tvoja stara mama? Baby, prosim. Baby, potegni mi ga, baby. V rici zatlač ta baby. Spomen se, kako mi je ime, pol pa mogoče. Mogoče. Ej, dobro zgledaš tam dol. Baby, prosim. Zajebi ta pofukan baby, njeno ime, kreten. Pizda, ti ni bilo dobro? Bil je lep večer, bila je sobota, bila je super sobota, pizda. Spust me ven! Bila je super sobota v gozdu ob 3 zjutri. Kaj, a ne bo šlo? Okej, sorry. Zafukal sem. Se mi je jasno. Moje ime. Sonja, Sandra, Silva, Andreja, sobota, nedelja, januar, pizda, dež je padal, snežilje. Spušta me ven! Ti pizdica mala, ej. Zdrki si ga pa zgni. Lepo se mej, baby. Šupak. A ti svinja! Jebem ti mater, pizda, jebem ti vse v kurac! Bila je sobota, nedelja, pička vam, materina! Alenka, Sonja, Silva, Sandra, Saša, Sonja, Silva, Sabina! Sabina! Sabina, jebati! Spušt me van! Sabina! Sabina! Mamica ne more tako hitro, bo padla. Ja. Kuži. Kuži. Kdo pa tle kriči? Kje imaš mamico? Kuži. Kaj se dogaja? V jašku, Kristus! Pa? Kaj pa delate tle not? Kuspa, lahko vržite dol vrv. Jaz sem sam kuška pelala lulat. Ga je zelo tiščal. Ja, kuški imajo tudi prostato, ne sam deci. Sva šla že takoj po dnevniku, pa ni bilo nič niti kapljice. Prosim, če lahko. Tako kot pri mojemu Slavku tu. Gospa. Pa ga pa pobrali. Zdaj sva pa s Kikitom čist sama. Vsi so me zapustili. Ale Kiki. Kiki, ljubček moj, pejt k mamici, no pejt. A mi lahko? Pejt, Kiki, k mamici, vrv, pejt. Pejt ti bo mamica dala nekaj. Priden si ti, kužak moj, priden. A lahko sam vrv? Sam vrv, prosim, če bi lahko. Če se mi ne sredo, če gremo, kaj imaš?